Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi. Danes stopkamo s pradočecem na temo, kako v bistvu opustiti vse stare zamere. Pravi, da ko imamo zamero v sebi, je, kot da bi mi spili strup in upali, da bo druga oseba umrla od tega. Tako, zdaj pa začnemo in razčistimo vse stare zamere, pa začnemo s stopkanjem. Pomislite na koga, ki mu kaj zamerite in se osredotočite na to in zdaj pa samo bodite pripravljeni, da vse to opustite. Prevzemam popolno odgovornost za svojo dobrobit. Čeprav čutim to zamero, se odločam, da se ljubim in se sprejemam vseeno. Čeprav čutim to zamero, se odločam, da se ljubim in spoštujem vseeno. Čeprav čutim to zamero, ker je bilo nekaj napačnega storjeno meni, ker je bila storjena neka krivica. In najbolj učinkovit način, ki se ga spomnim, je, da spijem ta strup. In potem upam, da bo to vplivalo na drugo osebo. In ne delam tega zaradi tega, ker si mislim, da sem slaba ali nora. Ampak sem samo tako bila naučena, tako sem bila naučena. Ampak zdaj se odločam, da najdem bolj zdravo in bolj srečno pot, da se spoprimem s tem. In čeprav že imam nekaj zamer, se odločam, da se globoko in popolnoma ljubim, spoštujem in sprejemam. In se odpiram celo možnosti, da čutim ljubezen in sprejemanje tudi do teh drugih ljudi, čeprav si morda tega ne zaslužijo. Vsa ta zamera. Vsa ta zamera, vsa ta jeza, vsa ta občutek nepravičnosti, vsa ta zamera, ne občuti se dobro. Ampak moram to občutiti. Moje programiranje mi pravi, da to je edini pravilni način in primeren način, kaj na to, kar mi je bilo storjeno. Nekdo je naredil nekaj narobe. In zdaj se moram jaz slabo počutiti, da kaznujem njih. In če bom čutila dovolj zamere, bodo to res občutili. In se bodo opravičevali. In mogoče bodo odstorili to, kar je bilo storjeno. Razveljavili to. Ampak do zdaj ni več delovalo. Zato še mogoče moram občutiti malo več zamere. Ampak to me zelo boli, to me zelo prizadene. Včasih vedno počutim to zamero. Karkoli so mi oni storili. Še potem delam to naprej sama sebi. In zdaj se odločam, da bom to spustila iz svojega življenja. Ta zamera je popolnoma upravičena. Imam pravico, da jo občutim. In mogoče jim je čisto prav, da se jim zameri. Ampak jaz si še bolj kot to zaslužim, da se počutim dobro.
Odločam se, da sem svobodna in si zaslužim, da sem svobodna. Zato očiščujem to zamero. Očiščujem jo na celični ravni. Očiščujem jo vse nazaj v preteklost. Nazaj v preteklost, glede na to, kar mi je bilo storjeno. In vse, čisto vse od začetka, ko mi je kdorkoli storil kakšno krivico. In zdaj se odločam, da spustim te zamere. Počiščujem te zamere. Nazaj vse v preteklost. Ko sem se naučila, da je zamera pravilen način odziva. Ko sem videla, kako so ljudje jemali strup, da bi kaznovali druge. Videla sem, da so to delali in naučila sem se, kako to samo potem narediti. Ampak, ko gledam nazaj v preteklost, se moram vprašati to vprašanje. Ali je kdaj pomagalo pri vseh teh ljudeh? Ali sploh pri komorkoli? Ali so te zamere kogarkoli naredile bolj zdrave in bolj srečno? Ali je kdarkoli to prineslo bolj pozitivno situacijo? Mislim, da ne. Zdaj dajem ta strup stran. In najdem boljši način, kako se spoprijeti s tem. In mogoče celo poznam boljši način, kako se spoprijemati s tem. Ampak me je strah, da bi naredila ta korak. Mogoče me je strah se soočiti s to osebo. Zato mi je lažje, da sem kar zamerljiva, da kar zamerim. Ker nekaj pa moram narediti. In če ne morem nekaj narediti njim, potem pač nekaj naredim sebi. In zdaj spuščam vse potrebe, da moram to narediti. Zdaj opuščam vse strah, vse zamere, da moram biti zamerljiva. Zdaj opuščam vsa strah. Da če ne zamerim tem ljudem, da bom potem dopustila, da se še enkrat ponovi. Vsa ta prepričanja. Da mi bojo zamere pomagale, da ne bom spet prizadeta. Bolj sem pametna kot to. Ne rabim se prizadevati in si prizadevati bolečine, da bi se imela rada. Zdaj počiščujem to prepričanje, da potrebujem zamero. Zdaj je varno, da vse to opustim. Zdaj je varno, da vse to opuščam. Drugi mi mogoče pravijo, da bi morala biti zamerljiva, da bi morala kaj zameriti. Ampak to je njihov problem. Ne dolgujem nikomur, da bi še naprej pila ta strup. Vsaki mi reče, da bi morala piti ta strup.
Je nekdo, od katerega ni dobro imati kakršnikoli na svet. Zaslužim si, da sem zdrava in srečna. Dovolj imam tega, da prizadenem sebe zaradi tega, ker me je kdo drugi prizadel. Zdaj spuščam vso bolečino. In si dovoljujem, da se pozdravim. Dovoljujem si, da se pozdravim. In če je kakšno dejanje, ki lahko naredim, ki mi bo pomagalo zdraviti. Zdaj očiščujem vse blokade, ki bi to preprečevale. Počiščujem vse strahove, ki bi me mogoče lahko ustavljali. In vzamem oziroma naredim neko dejanje, če je potrebno. Ampak zdaj se v tem momentu osvobajam, v tem trenutku osvobajam, tudi če ne naredim nobene akcije. Dovoljujem si, da se ozdravim. Dovoljujem si, da se počutim dobro. Zdaj sebi dajem ljubezen, ki čutim, da si jo zaslužim. In res si zaslužim, da delajo z mano z ljubeznijo in spoštovanjem. Karkoli so naredili ti ljudje meni. Ni dokaz, da si ne zaslužim le najboljšega. Ali da sem si zaslužila to slabo. Bilo je narobe, da so to naredili. Ker si zaslužim, da me tretirajo z ljubeznijo in spoštovanjem, da delajo z mano z ljubeznijo in spoštovanjem. Ampak zdaj se odločam, da dajem to samo sebi najprej. In zdaj spuščam vse za stare zamere, ki so še mogoče ostale. Kot znak ljubezni do same sebe. Zdaj delujem do sebe s spoštovanjem in ljubeznjo. Do sebe sem ljubeča in prijazna. Zato, ker si to zaslužim. V telesu, duhu in umu. Globoko vdihnimo. Vržite stran ta strup in ravnajte sobo z ljubeznjo in prijaznostjo, zato ker si to tudi zaslužite in seveda sledite svojemu srcu. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.